Kot po vsej Sloveniji je zgodovina zborovskega petja bogata tudi v Novem mestu. V mešanem pevskem zboru Pomlad so se odločili, da zborovski repertoar obogatijo z gospel glasbo. Tako je v dolenjski prestolnici potekal prvi zborovski festival črnske duhovne glasbe Novo mesto gospel. Pomlad že od nekdaj rada poje črnsko duhovno glasbo in imajo to res v krvi, ta občutek za ritem, za gospel. In to smo želeli nekako združiti tudi z ostalimi zbori, ker se nam zdi, da v Sloveniji to je vedno bolj popularno. In zato smo tudi planirali ta festival in nam je tudi, kot vidimo, uspel. Festival je potekal 2 dni v Frančiškanski cerkvi svetega Lenarta in na Glavnem trgu. Danes lahko rečem, da je že super. Včeraj je bilo še malo tako bo, ne bo. Ko smo stopili noter v cerkev, polna cerkev ljudi, neka toplina smo vedeli, to je to in je bila res odločitev prava. Veseli smo, da je tako. Enostavno predstavljali smo si, da bo zanimanje, ampak da bo takšno, nas je pa prijetno presenetilo. Včeraj je bila tudi podobna zgodba. Oba večera sta bila, kot vidimo, polno obiskana in smo bili zelo zadovoljni, no, da se tudi publika tako takem številu odzvala. K sodelovanju pri prvem zborovskem festivalu črnske duhovne glasbe pri nas so pomladniki povabili še 5 zborov z vseh koncev Slovenije. Glede na odziv zdaj, ki je bil, vsi upamo reči, da jih je. In če bo res tako, kot smo si zamislili, da postane zadeva tradicionalna, dvoletna, verjamem, da bo kar gneča. Odziv drugih zborov je bil zelo pozitiven in smo bili zelo veseli, no, da so se odzvali, da jih je to zanimalo in še posebej jih je zanimalo to, da smo se združili. Da je to en tak poseben projekt, ki ga še v Sloveniji nekako oziroma v Novem mestu nismo imeli in so nas s tem tudi podprli in seveda prišli. Pomladniki so za sobotni gala koncert na Glavnem trgu pripravili nekaj posebnega. Pomlad se je predstavila z gospel programom, ne? To se pravi s črnskim skladateljem Mozes Hoganom. Nam je pa všeč, da so v bistvu ostali zbori se dotaknili različnih črnskih duhovnih glas, pa ne? Kot recimo afriški stil, ki ga pojo seveda tudi v Ameriki in neke druge pop gospli oziroma pop komadi črnskih skladateljev, kar je super, da imamo malo različno paleto črnske duhovne glasbe. Zanimivo je, da je črnska duhovna glasba priljubljena po vsem svetu. Tudi pomladniki jo prepevajo že od začetkov zbora, ki danes šteje 27 pomladi. Zelo neradi ločujemo med samimi zvrstmi, kar delamo, ampak dejstvo je, da nam leži. Je dinamičen, je vesel, ima sporočilnost močno in to se najdemo. Gospel ima dušo, ima soul, tako kot rečejo, ima ritem, ima srce in iz tistega se vse rodi in to gospel ima definitivno. Takšen festival je razumljivo tudi precejšen organizacijski zalogaj. Smo se tudi sami težko predstavljali, treba je poskrbeti za ogromne stvari, ogromno nekih malenkosti, ki potem naredijo celo stvar res tisto to pravo. Odzivnost zborov je bila odlična, tudi oni so zadevo vzeli zelo, zelo resno in je bilo potem na koncu bistveno bolj enostavno, je pa zelo, zelo veliko dela.